Živijo, živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu v naravo. Danes gremo pa na vodna doživetja. Dajte zraven. Za začetek sem se zapeljal do Idrije, spodnje Idrije in v dolino Kanomlje. In grem pogledat eno sotesko, Kanomeljce. In zdaj sem glih enega gospoda srečal, mi je na izi malo razloženo, ampak mislim, da sem najdel vhod v sotesko in gremo pogledat. Vmes pa reka baje ponikne in zdaj gremo pogledat. Je pa frišna tale Kanomeljca. Je pa zanimiv, ker ta potok malo nižji dol baje čist ponikne. V eno jamo steče in pol malo nižji dol spet ven pride. Ampak mislim, da toliko nizko dol jaz ne bom šel. No, to izgleda to, kjer Kanomeljca ponikne. Malo gre pa še naprej. No, tle naprej je pa zgleda ta soteska. Prav neverjetno, kako se vse umiri tle. Ni več tega bučanja, ker itek ful manj vode. Tako mir ptiče se sliši. Noro je. Aj, to lepota,
Kakšni prizori so to, kakšni bazenčki. No, to je pa zgleda izstop iz te soteske. Na spodnjem delu pa seveda vhod. Sem razmišljal, a če iti na cesto, pa po cest nazaj, pa grem raje še enkrat skozi sotesko, ki je to lepa. Kaj bi stopil v drug svet, prav druga izkušnja je, ki je tokle vode v strugi, pa ta moč, zvok, prav čutiš tam dol vse umirjeno, tukaj pa tako pa v tole sotesko absolutno ne smete, ko je veliko vode, tako kot tudi v večino ostalih sotesk, no. Ampak tukaj se mi zdi, da še prav posebej. Po telem čudovitem doživetju prihajam pa počas nazaj pred avto. Kanovmelco sem obdelal, zdaj gremo pa v Trebušo, tam nas čaka pa Klemen. Gremo tam, po mojem, da še po lepših soteskah, če je to sploh možno. Sem se pa čez tole Kanovno sem se že kar nekajkrat peljal in seveda od deli soteski tudi sanjali se mi, dokler nisem na spletni strani od Idrije, mislim, da Visit Idrija, da sem prebral. In prejšnjo turo, ko sem jo tlele v okolici delal, ko sem šel na Idrijske Krnice, pa tam gor Jelenak, oziroma Jelenk, sem šel pogledat, kje ne bi bil vhod v to in to je to, zdaj pa to nadaljujem. In hotel sem reči, da je prav zanimivo, se takole voziš skozi eno dolino ali kakorkoli, nimaš pojma, da so take lepote, dokler se res ne ustaviš, pa da ti kdo pove, pa greš raziskati in tako. Tukaj drugače šel tudi s kolesom že ene dvakrat, trikrat čez, ker smo včasih veliko obod hodili s kolesi. Tako da, ja, ampak zdaj pa že kar nekaj cajta se nisem skozi peljal. Oblakov vrh, sedlo med Kanomljo in Šebreljem. Ne Šebreljem, ampak Trebušo. So pa Šebrelje tlele na desni strani, na levi strani je pa vojskarska planota in tukaj gor bom pokazal sem, da parkiram, je pa razgledišče Hudournik, krasno razgledišče. Zadnje, ko sem bil tle, bilo malo manj zaraščen, se pa tle že vidi, tole je Kanin, tole je Krn, tole so pa južno-bohinjske Tolminske gore s Tolminskih kukov pa tako. Tale ta prva, smo bili pa včeraj, je pa Kobilja glava, krasna tura. No, tole tle gor je pa razgledišče Hudournik. Tako, kot sem rekel, levo gor so Šebrelje, Šebrelje so znane po divjih babah, arheološko najdišče, tale frulica, prvi inštrument, piščal, pa en slap je gor, v glavnem pa je najmočnejša energetska točka v Sloveniji. In tukaj tudi je Klemen eno turo predlagal, ki sicer ne bo šla danes, ampak tudi čaka, da tlele malo obdelamo. Zdaj pa Klemena najdem, pa akcija naprej. Z prve sem ga najdel, Čest. Klemen. Živijo. Kva se že šla na Veliko babo? Ne, na Veliko babo. Ne, so šla kar gor na Debelo peč. Debelo peč. Enkrat pozimi. Nisem se nič zmenila, sam našla so se tam. Tako da
pa zdaj sprašujem malo moje konce. Ja, zdaj ga pa izkoriščam malo poznanstva, da mi razkaže te lepote, kar še ne poznamo. Malo po trebuši. To je to, ja. Pičemo. Če kaj poznate, tle je verjetno to. Pa tudi tega ne poznate, pa verjetno za trebušo sploh še slišali niste. Pravnem o Soteski Garčnik, mogoče, kar jaz sem pa, mogoče ima še Klemen kaj dopolnil, to je, koliko je, 6 km dolgo? Ja. Soteska, ki ne bi bila v času Avstro-Ogrske poznana kot druga najbolj neprehodna grapa v Avstro-Ogrski. Spravo Avstro-Ogrska, če si malo predstavljate, koliko je bila to velika in da je bila to druga najbolj neprehodna grapa, ko sem jaz to prvič slišal, sem rekel, kaj je pa to, ne. V glavnem, tukaj je, jaz sem že šel skozi in smo rabili res cel dan, to smo bili, imate tudi video na kanalu. Res je bila to ena najbolj divjih dogodivščin, kar sem jih do zdaj delal. Je pa po mojem, da je 15 slapov. Ja. Najvišji dva, ki sta pa približno enak visoka, sta pa okoli 35 metrov nekaj takega. Res nora dogodivščina. Tako da zdaj greja pod odspodi, gor pogledati, ker mi smo takrat po noč vam prišli in se nič ne spomnim tlele spodi, ki je bila noč. Tako da, greja, ne. Ja, tako. Kakšen tolmun, ne? Se glih zdaj s Klemenom pogovarjala, če bi bil tak tolmun, skoraj kjerkoli druge v Sloveniji, bi tako, noro, kva imamo tle. Tukaj v Garčniku oziroma v Trebuši je pa toliko tega, pa še toliko lepših, da je to tako, pač, kaj že je, ne ga pogledaš, ni pa nič posebenega, ampak noro, res je, tole je bolenca. Tukaj se pa že začenja malo akcije. Če se pa danes teh tolmunov na avte naveličali, pa se jih pa ne naveličate nikoli. To pa, kaj bi bilo, kaj bi en za AI-om naredil. Klemen je tamle gor, pa se zgleda vrača. Iščeva drugače, kako bi šla lahko še malo višji, ampak tole je bilo treba prijeti pogledati. Klemen je šel gor potiskati, en probo pa tukaj nekje skozi prideti. Ni enostavno, ko se drsi. Ko pa to predvidevamo oba, da je tole od vode oziroma kakšna debla pa kamni not letijo. Te lepence nakazujejo, da gor na vojskarski planoti vse nekaj spuščajo v Garčnika. Evo ga, srček. Zdaj se pa tudi gor že orang zapira. Dela Soteska. To je pa zdaj ta prav Garčnik. Tele pa ne vem, če bom in prišla. Tele bo zaključila, ker plavat pa ne bo šla.
No, zdaj pa nazaj dol, mogoče še kaj posnameva, pa proti Pršaku. Vršak, ja. Tam je pa, koliko je unene, 35-40 metrov visok slap? 27. Ampak zgleda višji. A se da od spod do njega prijeti? Mislim, da ja. Če se oni skanjani, ki se spuščajo dol po njemu. Ja, mogoče bo pa to probala. Kakšen nortov more se. Ko pa sonce posije v sotesko, so pa tele barve še veliko lepše. Evo ga, pa sva iz Gačnika. Drugače nisem posnemal, ampak sem padel v vodo. Se bi bilo čudno, če bi snemal, ko padem samo v vodo. Pa Če bi mi prej povedal, te jaz bojna posnem. rana. Ja, mogoče mu dal video, ko me je Klemen snemal, ko sem se tam nekje plazil po eni spolski skali. Prav konkretno plezanje je bilo tisto. Zdaj gremo pa, ko Pršak so rekla. Ja, Pršak gremo pogledati. Ja, gremo kaj. Pa še en most. To. Podkobilški most. To. Pa tudi ta žvepleni zveri bili se, ne? A ni? Tiste pa že prej. A že prej? Mm. Ko jaz poznam šla, ne? Ja, poznaš veliko. Tale je že malo dotrajen, ampak naj upam, da bo še zdržal. Ne? Pisali temle, da je most narejen 2.5 ali 2.6, tako da teli plohi so sigurno še odtekati. Ja. Še dobro, da so hrastovi, ni že vse čist peravo. Se vidi, da je že na soncu bil. Evo ga, Pršak. In meni, kljub temu, da sem že ne vem koliko slapov videl, mi tole še zmer več kot 27 metrov zgleda. Ne, klica, to je 40 metrov, bi jaz rekel. Gre še naprej nad slap pogledat, so še ene par manjših slapov s krasnimi tolmunčki. Ja, odločitev je padla, nisva šla še višji po slapove pogledati na Pršaku, ampak bo šla zdaj po strugi probala prije do tale Sopote, se pravi tega teveljskega slapu. Pa bo šla pa mogoče še v Mrkcovo grapo pogledati, oziroma še nekam, ker sajt kar leti. Zelo drugačna soteska je tole kot Gačnik. Veliko bolj položno pobočja so. Čeprav zdajle prehajava bolj med strme skale.
Zdaj pa se je soteska malo spremenila in so stene veliko bolj strme in vse skupaj ozko ratalo. Klemen prav, da je to zanga. Tle pa suh ne moreš čez. Zdaj pa da vidimo, kva bo za ovinkom. Kva pa to, no. Noro. Ja, kakorkoli tukaj čez ne morem priti. Da bomo probali mogoče kje druge. Sem prišel gor. Ampak nisem tlele splezal, ampak sem šel okoli. Zdaj pa že vem, da je tlele za ovinkom. Aha. Kjer lepotec. No, tlele od spod bi pa mogoče rekel, da je 27 metrov visok. Ja, če sem pa že tle, gremo pa not. Ni pa nič vroča. Noro. Meni je prav to nerealno, kakšne stvari imamo v Sloveniji. In ali bo zaplaval. Če boste hoteli do pršaka prijeti, boste mogli vsaj do pasu v vodo. Če ste pa malo manjši, kaj jaz, pa tudi do popka. Kaj je huda je. Tale tle gor, to je pa Poldanovec. Tudi najdete na kanalu video, ko sem bil gor. Fajn pot gor na Poldanec, a? Super, res. Ja, zanimiva. Pa res tak breg. V celem dnevu Soteskanja? Ne, ja. lahko se reče soteskanje. Čeprav ni glih. Grape, Ja, kako bi rekel. grabkanje. Grapkanje. Ej, ful dobro. Ej, hvala Klemen, da Res lepo. smo družbo delal, da si šatula. Tebi, da spršel vsem. Ja. Da spršel malo trebušek. Glede na to, da so še ene par stvari pustila, ne, To pa še za eno rundo. bova še eno rundo, pa mogoče še koga s sabo povabila. Saj danes bi mogel Dare biti z nama, A res? pa včeraj popoldne mi je odpovedano. tako da. No, pa za drugič, če pa Za dobiš. drugič, ja. Ali pa kdo drug. A pa če. Tako da, tako. Ja, boš povedal, kje je ture? Kako je Ja, bilo? daj ti povej, ker si domačin tle, a je kaj drugače kot pred 20 leti? Se je spremenilo. Sploh tle, zdaj, Trebušce, ko gledam, je precej drugače. Čas rekel, da je bilo tle ful tolmuna. Tolmuno je bilo ful, pa tudi vode je bilo več, pa nasploh hrib je bilo več. Ja, Tako da zdaj, sicer sva jih videla gora, ne, višji gor celo, na par Ja. mičkini. ribice bolj, ja. Ker se ti sprašal, kako sploh gor pridejo, ne? Res. Meni je jasno, kako pride ena postrv tam visoko tok v neko stransko strugo. To pač meni je jasno, kako pride. Sploh če še kakšen slab vmes, ne. Ja, to Ne vem. Če kakšen ve, ne napišemo. Vem, da jo lahko gor prineseš, ampak to je pa tudi to, ne. Drugač pa bi rekel, ne, zagačnik, da, ne vem, ni za vsazga. Ne. Ampak za tistega, ki pa je, bo pa užival. Tizbo pa užival, Ja. to pa res. Pa fajn je, da je tako malo več vode, ne? Ja, Da je, zdaj je bilo prav the best bilo. da pa bo kvaril kakšen dežju, ali pa to iti. Ali pa če te dobi dežja, ne, vmes.
in je sam čim hitreje ven. Tako kot si rekel, no, ni za vsakega, malo moraš biti pri sebi samo kritičen, da veš, a so te stvari zate, a jih zmoreš ali ne. Ja, tudi, ko priješ do neke točke, ne? Ja. Da zdaj rin z glavo naprej, ko se veš nazaj, je ponovadi še težje itak, Ja. kot dvor. Jaz sem tudi za nazaj enkrat padel v vodo. Klemen me žal ni uspel posneti. Me pa pol bo mogoče dal tole plezanje. Ja, tisto si kar profesionalno si preplezal gor v teh tvojih capatkih, a ne? Ja, no. Tako da drugače pa meni sploh takele dneve, ki je tokle vroče, mi je tole še boljš, kot pa po hribi. Ne, kakšna fajn temperatura je bila Ja, gor po hrapi, je noro. Res je dobro. Poletko v 35, da si najdeš ko en žomf, gor en tolmun, pa se res tam ukampiraš. Saj takrat bom prišel spet. Ja. Enkrat avgusta ali pa julija. Jaz pa kakšno pivo prinesem. Ja. Pomoč. Drugače pa pršjak je malo lažji, sploh pač, če hočete gor po poti, paste čez most. Ja, ti most je, kar dotrajen. Lahko greste pa se ga lote z druge strani struge, da ni treba čez most. Ja, ni treba čez most, tako ko sem šel nazaj. Ja. Mim Krtovo do Nečeja, Ja. veš gor. Ja, pa za drugič sva prišparala še, koliko so še slapovi višje gor, Ja, se še da, to. je lepa potka. Pa mrkcovo grapo, Ja. pa kva sva rekla, srna grapa. Srna grapa, pa žvepleni zvir, Tako pa tole bele vode. bele jamo. vode, kaj jama. Pa še kjer boš Pa tudi našel? Lagor je še na grapa, Ja. veš, ta podkobilška grapa. Tako da, Ja. ej, za prehodec, Ja. za preiskati še Pa veliko. kva sva rekla, da še eno turo, sem že omenil danes, da greva na Hudournik, pa Krožno, bi Ja. naredila, bi povezala, ja, Hudournik pa Šebrejski vrh, Ja. oziroma Vrhovci. zdaj pa tisti, ki gledate, pa tudi snemate, da mi na to ukradali ideje. Le, glejte. Ja. V glavnem, ja, to je to, ej. Še enkrat hvala, Klemen. Zdaj pa še spod pod most skočiva, pa jaz sem po mojem še malo namočil. To ne dvomim, Ja. kaj te poznam. Tako da, ful lepo, da ste bili z nama, lepo se imejte radi, se imejte, pejte v naravo, uživite, lajkite, komentirajte, pa se kmalu vidimo. Čau! Čau, čau. Ene, je topla? Prav, presenetljivo dobro je.